Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes sem dobila vprašanje, kako naj končno aktiviram to hujšanje, že celo življenje hujšam, pa to ni normalen. No, verjamem, da marsikatera ženska že celo življenje hujša in se ukvarja s to prekomerno težo in bolj kot hujša, se hujše postaja. No, tako da v glavnem, zdaj bomo pogledali ključne dejavnike, 7 točk, ki je možno, da se zatakne. Prva zadeva, kjer je možno, da se zatakne, je to, da izpuščate obroke in kakor telo ne dobi hrane, se vklopi sistem shranjevanja. Se pravi za slabe čase, ker telo ne ve, kaj pa, če je zadnji obrok bil, Bog si ga vedi kdaj in sploh ne boste več jedli. Ker kaj pa, če ste v dahavu? Sej, celice ne morejo vedeti od spodaj, a je to zadnji obrok in kdaj boste spet jedli. Zato mi celice moramo prepričati, da je izobilje hranilnih snovi in da lahko začnejo sproščati skladišče, da je vsega v izobilju. Se pravi, prvo vprašanje pa je potem, a je večja napaka, da izpuščam obrok ali da jem nekaj nezdravega? In vam povem, da je večja napaka, da izpuščam obrok, da stradam, kot pa, če posežem mogoče po neki zadevi, ki pa ni tako zdrava, ker sistem glikemičnega indeksa, lejte, tudi če pojem čokolado in čez pol popijem kozarec mleka ali pa jogurta, sladkor ostane v ravnovesju. In to pomeni, da lahko jem vse. No in druga zadeva pa je zasvojeno z ogljikovimi hidrati. Pomeni, da ko jaz začnem jesti nekaj sladkega, moje telo zahteva še. Se ti nabere slina. Enostavno gledaš, kje boš dobil, kje tisto za pojest. No in vedno, ko ljudje rečejo, meni se vsako popoldne dogaja, da sem brez energije, da hoče moje telo čokolado, vedno vprašam, kaj ješ za kosilo. In kosilo je ponavadi sestavljeno pretežno iz ogljikovih hidratov in tukaj tudi jaz sama sem delala včasih eno veliko napako in to je, nekje sem pobrala, da ne smeš kombinirati mesa, krompirja pa solate. In sem brez slabe vesti izključila krompir oziroma krompir meso in jedla samo krompir pa solato. Ja, normalno, da sem potem padla dol. No in prav to temo smo zadnjič imeli pri kosilu z mojimi hčerkami in ena je rekla, ja pa to veš, to mami to ne deluje. No in prav ta ne je skoraj nič mesa. V bistvu meso je samo tako, če ne ve, da ga je, drugač pa skoraj, da ga ne, kakšno ribo včasih. In dejansko ostale smo jedle pač vse, tako kot učim, se pravi kuhana zelenjava, nekaj od beljakovin, lahko je riž potem zraven, se pravi ta Mercedesov znaka. Medtem, ko ena hčerka pa jedla samo ogljikove hidrate, pa nekaj zelenjave. In ja, že čez pol ure je bila lačna in potem že cel dan je iskala nekaj za pojest. In predvsem sladko. Zato je tako pomembno, jejte vsakega pomalo in za tiste, ki ste mogoče samo, da vas spomnim, pomembno je, da krožnik pri kosilu razdelimo na Mercedesov znak. Eno tretjino krožnika imamo ogljikove hidrate, eno tretjino krožnika kuhano zelenjavo, recimo zdajle špargli so odlični in ena tretjina krožnika imamo beljakovine. In zraven lahko pojeste solate, kakor lahko. Tako da brez slabe vesti in se res najeste. Na tak način se vam ne bo sprožila lakota. Druga zadeva. Tudi, če niste lačni, je potrebno jesti popoldansko malco. In vem, da mnogi niso lačni in rečejo, ja, pa se sem dovolj pojedel ali pa pojedla za kosilo. In potem spustiš popoldanski mini obrok, ješ večerjo in se ne moreš nasititi. Enostavno ne hrepeniš po hrani in poješ logično več. No tako, da prav ta zasvojeno z ogljikovimi hidrati pomeni, da telo zahteva sladkor. Naslednja možnost je, to je zdaj ta tretja, da premalo spimo. Kdor premalo spi, se mu ne tvorijo hormoni za obnovo. Rastni hormon z leti se vedno manj tvori, bolj počasi se tvori in če mi zavestno ne pospešimo obnove, telo neha obnavljati. Zato je pomembno, zvečer je treba pač poskrbeti za kvaliteten spanec in predvsem za večerjo, ki je sestavljena, se pravi ne pretežno, ki je sestavljena
iz beljakovin in zelenjave. In zvečer, da se tvori rastni hormon, potrebujemo omega 3 in C vitamin. To je zdaj ta tretja zadeva. No, zdaj imamo pa že naprej. Možnost, da ne morete shujšati, pa potem, da nimate vozička. Kaj pa to pomeni? Karnitin je voziček in pripelje iz maščobne celice v mišično celico na kurjenje maščobo. In kako pa izdelate voziček? Voziček ga telo samo izdeluje in potrebuje nekaj ključnih zadev. Se pravi, železo, potrebuje vitamine B, potrebuje C vitamin in zdaj tukaj noter se bom zaustavila. Poglejte, železo in C vitamin. Vemo, da železo se ne veže, če nimaš dovolj C vitamina in ljudje, ki imajo pomankanje železa, so slabokrvni. Ampak v osnovi, ker ne pride do vezave, nimajo C vitamina. Čustven stres, recimo 30 ali oziroma 20 minutni čustveni stres, ti pokuri 300 mg C vitamina. In to je velika verjetnost, da enostavno si preveč v stresu, C vitamin je pokurjen in ne pride do vozička. Se pravi, ta ladica, ki pele odvečne maščobe na kurjenje, je ni. Naslednja zadeva pa, poglejte, prav vitamini B, ki jih pa nujno potrebujemo za izgradnjo te ladice, in smo spet pri beljakovinah, ker poglejte, ki mislite, da dobite vitamin B3, B6. Vem, da veliko krat rečem skuta, pa mlečni izdelki, pa oreščki, pa ribe, pa meso. Ja, tukaj dobite pač tudi B vitamin. In če tega ni, kako boste imeli voziček, ki bo prevažal maščobne molekule na kurjenje? Zdaj to, kar vam razlagam, je iz knjige, ko imajo hormoni žur na strani 287 in zdaj poglejmo pa naprej. Za ta voziček, da ga pa telo izdela, pa potrebujemo dve aminokislini in predvsem aminokisline, to so manjši delci beljakovin. Se pravi, mi potrebujemo hrano. In ta hrana, poglejte, ribe, jajca, fižol, pršut, špinača, skuta, sirotka, jogurt. Vem, da se ponavljam, pa vem, da govorim ves čas o tem, ampak hočem razložiti, zakaj je tako pomembno. In vse tiste teorije, ki govorijo, mlečni izdelki te zakisajo, mlečne izdelke stran, kmetje so same barabe, dajo antibiotike noter. Ja, halo, pa imejte svojo kozo na balkonu, pa imejte domače kozje mleko. Ne vem. Najte vir kozjega mleka, pa boste ravno tako dobili vse tisto, kar potrebuje vaše telo. Res je, kdor je alergičen na mleko oziroma na laktozo, ima velike težave. Ampak prav tak človek bi si mogel poiskati ali ovčje izdelke ali pa kozje izdelke, ker v nasprotnem primeru se začne dogajati, da imaš pomankanje beljakovin. Če imaš pomankanje beljakovin, ni vozička, ni kurjenja, ni energije, ker ni B vitamina in telo začne porabljati mišično maso, in potem logično shiraš, upadeš, si brez energije, ne spiš, niti spalni hormon se ne more proizvajati. Tako da, ali pa pršut. Pršut ima tudi vse to noter, tako da če jeste pršut, mogoče kakšna fetka zvečer pred spanjem. Bi bilo pametno. No, zdaj pa, če gremo naprej. Pri slabokrvnosti bi še rada, se pravi tale voziček, ne? Če nimamo železa, se ne proizvaja voziček, ampak prav železo se pa veže skupaj s C vitaminom in z bakrom. Bakar ga pa dobiš v fižolu, zato stročji fižol ali pa zrnat fižol bi bilo pametno večkrat uporabljati, ker bakar vpliva ne samo na to, da se proizvaja boljša kri, ampak vpliva tudi proti sivenju in celo, to pa zdaj iz opazovanja strank opažam, da dejansko se celo sive lase začnejo vračati svojo naravno barvo, ko imate dovolj bakra. Naslednja stvar, zdaj smo pri vozičku, se pravi, da pride iz maščobne celice na kurjenje maščoba. Naslednja stvar pa zdaj, kam pa gre na kurjenje, to je pa celica. No, in celica mora odpreti vrata, da grejo hranilne snovi noter in v bistvu ta presnova mora delovati. In kdor ima zaribana celična vrata, se prav nič ne zgodi. Kaj odpira celična vrata? Veste kaj? Ja, po domač povedan, podmazati jih je treba. Potrebujemo dobre maščobe, hladno stiskana olja, ni važno, so rastlinska
ali so živalska, v glavnem, v vsakem primeru olja, predvsem žitni kalčki, vsa olja, tudi olivno olje, bučno olje, lešnikovo olje, vsa olja odpirajo celična vrata, da postane temu se reče celična presnova. No, naslednja zadeva. Ja, omega 3 je ključna tukaj, seveda tudi zmehča celična vrata. In naslednja možnost pa je, da nimate vžigalice v peči. Ker če pa ni vžigalice, se pa spet nič ne zgodi. Se pravi, potrebujete vžigalca. Vem, da ponavljam, ampak ponavljam zaradi tega, da vam razložim, kako pomembno je. C vitamin, vseh 1000 mg C vitamina na dan je potrebno, ker računajte, da C vitamin nadzoruje več kot 50 tisoč presnovnih procesov. In tukaj sem omenila samo vezavo C vitamina pa železa, da se izdela karnitin voziček in vžigalca. In poleg tega še kup drugih. Poglejte, če ni C vitamina, ne pride do vžiga, vi se lahko še bolj trudite, se ne bo nič zgodil. Naslednja stvar je magnezij. Magnezija največ dobite v oreščkih in spet smo pri vitaminu B6, ki ga spet dobite v mlečnih izdelkih in v pršutu. Ja, v osnovi preprosto. V osnovi preprosto. Telo je treba nahraniti in mu dati vsake 3 ure nekaj od hrane, da začne delovati. To je zdaj tehnično. Zdaj pa ta zadnja zadeva, kar je še možno, zakaj nekdo ne more shujšati, je pa lahko podzavestni program, strah pred pomankanjem, strah pred smrtjo, zaščita, obloga, ranjenost. Se pravi, treba dekodirati strah glede pomankanja. Veste, kaj je tudi možno? Možno je, da recimo nekdo, ki kot otrok ni bil popestovan in se potem nekaj zgodi, ali pa recimo velikokrat se zgodi, dobiš mlajšega bratca, sestrico, in te odstavijo, te dajo na stranski tir, občutek otroka, nihče me nima rad. Ali pa nisem za dost dobra. In se pogosto poslušam stranke, ko mi rečejo, ja, veš, pa sem takrat se začela potem rediti. Ali je grozen strah glede preživetja, ali je zaščita, ranjenost. Naslednja možnost pa je ta občutek, nihče me nima rad, in iščeš tolažbo v hrani, ker dejstvo pa je, da brbončice v ustih nosijo informacijo direktno v center v možganih, temu se reče amigdala je ta center, kjer so pa se skladiščijo občutki zadovoljstva. In potem od tukaj grejo naprej občutki zadovoljstva po celem telesu in veste, če nisi ljubljen, pač iščeš ljubezen skozi hrano mogoče. Tako da to se pa lahko počisti, podzavestne programe sem vas že učila, kako se to čisti. Tako da v glavnem ni tako težko, lejte, začnite delati korake v tej smeri, ker dejstvo je, da ko se znebiš te obloge, ne samo, da se boljš počutiš v svoji koži, ampak zmanjšajo se vnetja na celični bazi, zmanjšajo se avtoimuna obolenja in dobro vemo, recimo ljudje, ki imajo holesterol ali pa pritisk, grejo k zdravniku in zdravnik prvo stvar reče, ja, shujšati boste mogli. A ne? In tukaj noter je v bistvu telo sporoča, da je v osnovi podhranjeno in zato ne more shujšati. Zdaj pa ali je podhranjeno tehnično z vitamini ali pa je podhranjeno čustveno in je treba nekaj narediti za ta občutek zadovoljstva in vsak lahko začne pri sebi, če ne drugega, da greste zvečer, ko greste spat, se objamete in sami sebi rečete, da se imate radi. Vsakič, ko greste mimo ogledala, si rečete, ej, beba, rada te imam, jo, kako imaš lepe oči. Sama sebi, ne da iščete kritiko oziroma sama sebe kritizirate. In danes sem videla tako dober video, Dejan Vunjak je posnel odlično skladbo o tem, kako se ženska kritizira, ampak da je njemu lepa. Dajte pogledati, tok prouživala sem, ker a ne, ta občutek zadovoljstva, nekdo ti lahko govori, lepa si, krasna si, ampak če ti temu ne verjameš, nič ne pomaga. Zato ne vsaka začne delati na tem, da v sebe vzljubi
in potem bo lahko tudi v partnerskem odnosu cvetela. Tako da spet smo pri ljubezni do sebe, delajte v tej smeri.